Samo tak, neoričen, boš tako sedi, samo gleda dol, pa samo čaka, kaj bo. Ok, veliki poročni test, dve, se bo razkril v tem momentu. Vse skupaj torej poteka pod budnim očesom mame Sonje, kot smo rekli. In to zanimivo, ne, da je danes tukaj mama Sonja, ker se mi zdi, da smo danes še enkrat več uspeli ovreči tisto staro basen, ne, tisto staro resnico ali pa stereotip, da je v vseh basnih največji zmaj tašča, ne, mislim, to absolutno ne drži, ne. No, jaz bi samo nekaj rekel, ne, da to vedno na površju zgleda rahlo drugače, kot je pa v resnici, zato ni treba vedno prvim vtisom verjeti, tudi res, jaz sem včeraj se pogovarjal z obema mamama in ja, govorili sta, ko raztrgan doktor, ena po druga, danes pa, ne, pa vse v redu, vse imamo, vse radi, pa tako je super. Dramatizira. Ne dramatizira, ma samo povem, kak je v resnici. Jaz torej, resnica je včasih malo globlja. Dobro. Jaz sem to vprašal, Emanuela, ti si desničarka ali levičarka? Desničarka. Desničarka, pa ti Boštjan? Desničar. Res? Ja. Super. Te pa se malo vstani, Emanuela, pa odloži slušalke. Tak, ja. Vstani se, pojdi stran. Naj povem zdaj, Emanuela, kaj sem Boštjan, prisedi se, malo vtašči, no? Tak, ja, le, kak sta lepo skup. Enkratno, evo, vidiš. Evo, je to lepo. Emanuela, vse lahko gre zdravo, lahko pa tudi ne. Torej, kot smo rekli, veliki poročni test ne bo niti približno enak, kot je bil lani, ne? To so bile v igri lisice. Zakaj imaš pa potem lisice, če ne bo v igri? Pač jih imam, ne? Imam pač lisice zraven, ne? In zdaj v absolutni tišini, ker se moram jaz premakniti. Zdaj zapravičujem, če me ne boste dobro slišali, ne? Ampak, če bosta Emanuela in Boštjan želela medsansko poroko na naš račun, kateri bomo mi plačali res vse, od vabil do sanskega poročnega potovanja, moramo skupaj ovreči še en stereotip. In ta je o zetih in taščah. Jaz mislim, da je bolj ali manj že jasno, kaj sledi. Mama Sonja in Boštjan sta tukaj. Boštjan, kak si vredo? Kaj sta krdeči? Kaj si už dal uro dol? Torej, v tem momentu, drage dame in gospodje, bom jaz zaklenil mamo Sonjo in Boštjana, ki bosta morala priklenjena skupaj preživeti do petka, priklenjena 24 ur na dan, le dvakrat jo bomo odklenili zjutraj in zvečer, kot je to pač nekako normalno. Mes bosta kako mini nalogo še upravila in se ostalo, ampak tu je zdaj ta moment. Mama Sonja, jaz bom se potrudil, da bo čim manj boleče, evo. Je vredo tak? Vredo. Mate, ne, da ni pretesno, ne? Ne, se vredo. Boštjan, ti? Viš, tako bo zgledalo, tudi koliko se boš prečil, samo bolj metaforično. Ok, samo malo, samo malo. Medtem, ko bolj slika, moram jaz eno stvar narediti še. In sicer vzeti ključ in seveda zatakniti tukaj. To ni treba. Ja, ja, to treba, ja. Ker drugače, samo trenutek, je zdaj to. Mamo, mi doma rezervne ključe. Ne, ne, morate imeti vi doma rezervne ključe. Ok, tu se... A ne, ne, samo malo. Zdaj sem pozabil. No, skratka, da se vam... Ivan, on je resno, mislim, da ima Rita ves da... Evo ga, tako, sta zaklenjena. Brdo, boš zdaj nijo da zakleno? Res bo stašče ostal priklenjena, ali kaj? V bistvu, dragi dame in gospodje, se je že začel veliki poročni test, tudi prva naloga bo kmalu.